Sanja Lončar, ki je pred kratkim izdala knjigo Naravne rešitve za težave z virusi, pa nam bo predstavila nekaj idej za pripravo odličnih solat kot samostojnih jedi v poletnem času. Poletje ni le čas za žar in za pivo in solate niso le dekoracija ob pojedinah. Dejansko solate in zelenjava lahko postaneta tudi samostojna in gurmanska jed. In pokazala vam bom, kaj so največji hiti na naši mizi čez poletje. Če imamo na razpolago razkošje domače rukole, potem jo ne bomo nič šparali. Rukola je najbolj poživljajoča solata, naravni afrodizijak. Na to grejo seveda tudi domači paradižniki. In za povrh obvezno mocarela, najboljša je seveda tista bufalicina, ki ni gumijasta, sočna. No, zdaj pa pride pika na i, to je obvezno bazilični pesto, ki ga tudi ne smemo šparati. No, kdo ne mara olivnega, ki sicer najboljše paše, lahko uporabi tudi blago, hladno stisnjeno sončnično. Ampak tisto, kar obvezno moramo dati, je krema iz aceta de balzamike. To je pa tisto, kar da piko na i. Namesto zrezkov pa mi na vrh dodamo nekaj sončničnih semen ali pistacij ali kakšnih drugih oreščkov. In ob tem ne rabimo res ničesar drugega za dobro poletne kosilo. Ali ste vedeli, da fižolu manjkata le 2 aminokislini, da bi uživanje fižola bilo enakovredno temu, da uživamo mesne beljakovine? Ampak to težavico rešimo s tem, da dodamo nekaj testenin. Torej, pašto fižol je zelo modra iznajdba, v poletni varianti pa so to solate na bazi fižola in testenin. Torej, uporabimo nekaj skuhanega fižola, dodamo nekaj testenin na bazi pire in potem pa to moramo začiniti na način, da se lažje prebavlja in da nam sladkor ne bo prehitro dvignilo. Vse kreme na bazi kokosa, soje in podobnih stročnic imajo zelo nizek glikemični indeks. Paradižnik pa zelo dobro ustreza po okusu in tudi paše zraven. Otroci ob tem pa bojo zelo radi pojedli vse, kar je rdeče. Da bo to pa bolj zdravo, lažje prebavljivo, pa dodamo obvezno ali baziliko, ali origano, ali šetraj. V tem primeru imam zelo rada bazilični pesto. In vse, kar rabimo narediti, je, da to trokomponentno dobroto premešamo. Da bo bolj luštno za videti, uporabimo cedilček. Boste videli, zakaj. In voilà! No, za piko na i moramo dodati še malo balzamične kreme. No, in je to to. Zdaj na hitro bomo naredili še mojo najbolj regenerativno in pomlajevalno solatko iz korenčka in gomoljne zelene. Prvo pripravimo omakco. Zakaj? Zato, da nam, ko bomo naribali zeleno in korenček, ne bo oksidiralo. Lahko uporabimo tudi navadno smetano. Če pa uporabljamo take nadomestke, kot so riževa, sojina ali kokosova, potem pa bomo vsemu skupaj morali dodati še malo kisline, ker navadna smetana je kisla. Torej, ali dodajamo malo limone, ali dodamo eno žlico kisa. Denimo v tem primeru kis granatnega jabolka bo naredil enako kot limona. V to vmešamo enako količino majoneze. Lahko je veganska, lahko je z jajci. V vsakem primeru je dobro, da je ekološka, da veste, kaj jeste.
In v to bomo takoj dodali tudi začimbnice, ki olajšajo, da se maščobe zelo lahko prebavljajo. Obvezen program v tej zgodbi je koprc. Koprc naredi, da maščobe postanejo res mala malca. Torej, nič ne šparati. Druga pomembna začimba za vse, ki imate malo slabši žolčnik, malo težje presnavljate maščobe, je galgant, ki tudi zelo, zelo olajša prebavo vsega, kar je mastno, in po takih jedeh ne boste nikoli zaspani. Dodatno zelo ustrezne začimbnice so tudi piment ali muškatni orešček. To bomo premešali. In zdaj bomo v to takoj naribali zeleno ali korenček. Lahko ribamo malo na večje kose ali na manjše po želji. Zelena je najbolj okusna v surovi izvedbi, to boste videli šele, ko jo boste začeli tako uživati. Pomembno pa je, da ne čakate predolg in da takoj, ko nekaj naribate, takoj date noter, ker sicer na zraku zelena začne hitro oksidirati. Drugi pomembni element te čudežne solate je korenček. To bi lahko pojedli kot samostojni obrok, lahko bi v to umešali tudi kakšne testenine, lahko to postrežemo na solati ali na posteljci iz rukole. Če pa se nekje odpravljate v naravo, pa je treba nekako to spakirati za sabo, potem pa si lahko naredimo tudi tako zapakirano s tortiljico. Jaz zelo rada dam tudi nekaj rukole, najbolj poživljajoče solate. Ne le, da zgleda dobro, je zelo dobro, res. To sem naredila. Za na konec še malo beljakovinskega dodatka. In kaj bomo ob vseh teh dobrotah spili? Je kaj drugega kot najbolj zdravo pijačo, ki jo priporoča Simon Ašič, kis, med in dobra voda. Eno žličko medu bomo zmešali z nekaj vode. Če imate domači med, je ta praviloma vsaj malo kristaliziran. Prvo bomo stopili med. Na koncu pa bomo dodali še približno 10% kisa. No, zdaj veste, da žar ni vse.